Tako, pozdravljeni, moje ime je Renata Močnik in vam bom predstavila sistematični pregled literature. Kar precej je že povedala Mateja, ampak jaz bom pa vam tale pregled zelo podrobno predstavila. In da vidimo, kaj sploh to je. V literaturi najdemo več različnih definicij. Izbrala sem tri, zato da se bo natančno ki najbolj razumljivo podajajo, kaj to sploh je, sistematični pregled literature. Ker kdo, ko sliši ta izraz, si misli, aha, to pa je pač neko sistematično iskanje po nekih določenih bazah. Ampak, kot boste videli, je sistematični pregled nekaj več. Tako, kot prva definicija pravi, da je sistematični pregled raziskovalna metoda, ki predstavlja identifikacijo, ocenjevanje in interpretacijo vseh dosegljivih raziskav, ki odgovarjajo na naša zastavljena vprašanja za nekega določenega od področja. Potem druga definicija je zelo zanimiva, ker pravi, da je sistematični pregled predpisana metodologija, ki nam seveda zagotavlja sistematičen pregled, zagotavlja nam transparentnost, zagotavlja združevanje in ocenjevanje študij o neki določeni temi ali vprašanju. Njen cilj pa je zmanjšati pristranskost, ki je povezana s posameznimi študijami. In pa tretja pa pravi, da je sistematični pregled raziskovalni članek, ki definira relevantne študije, ki predstavlja s tem dodano vrednost glede kvalitete in z uporabo znanstvene metodologije združuje njihove rezultate. Tako da vidite, da v prejšnji definiciji, se pravi v drugi, v našem primeru, pravi, da je sistematični pregled metodologija. Se pravi, opisuje proces, ki ga moramo izvesti, da pridemo do nekega produkta, ki je zdaj v tretji definiciji definiran kot raziskovalni članek, ki pa je seveda lahko tudi ne samo raziskovalni članek, produkt je lahko tudi doktorska disertacija. In prav iz tega razloga vam bom danes to podrobneje razložila oziroma predstavila. Pripravila sem še, na tej sliki vidite osnovne razlike med klasičnim in pa med sistematičnim pregledom literature. Prav v ta namen, da bo stvar res popolnoma jasna. In sicer, kakšen je namen klasičnega pregleda literature? Klasični pregled poda široko sliko in podroben opis raziskovalnega področja. Medtem ko pa sistematični pregled pa združuje rezultate študij, ki odgovarjajo na neko določeno raziskovalno vprašanje. Se pravi, lahko bi rekli za sistematični pregled, da je študija, ki združuje več različnih drugih študij. Se pravi, raziskovalna študija, ki združuje in pregleduje več drugih raziskovalnih študij. Kakšen je obseg? Klasične dobimo široko sliko, medtem pa ko pri sistematičnem pogledu pa se ozko fokusiramo. Kako načrtujemo? Klasični pregled nam pušča veliko možnosti, nam pušča, da pride do izraza naša kreativnost, naš raziskovalni duh, bi lahko rekli, medtem ko pa nam sistematični pregled tega ne dopušča, ker je jasno zasnovan, ker je dokumentiran in ker dejansko mora biti proces sledljiv in mora biti tudi možnost, da se isti proces večkrat ponovi. O tem, kako identificiramo študije oziroma dokumente, to ste danes že kar obsežno smo slišali, zanimivo prikazano. In v klasičnem pregledu je iskanje obsežno, ampak mi iščemo malo tu, malo tam, pa malo tam, v vsaki bazi nekaj. Medtem ko pa pri sistematičnem pregledu pa moramo
recimo eno bazo popolnoma prečesati in poiskati in najti v njej vse študije, ki se tičejo naših raziskovalnih vprašanj. Zelo pomembna je tudi siva literatura v sistematičnem pregledu in dejansko nam daje sistematičnemu pregledu dodatno vrednost. Zdaj, kaj razumemo pod sivo literaturo? To je literatura, ki ni objavljena in vključuje neobjavljene študije, vključuje poročila, potem konferenčne prispevke, vključuje povzetke, vladne raziskave, tekoča klinična preizkušanja in podobno. Hkrati ne smemo tudi pozabiti na citirano literaturo, to so referenčni viri, ki jih najdete za vsakim člankom ali pa za vsakim poglavjem knjige ali na koncu knjige. Potem, kako izbiramo študije, izbiramo jih po lastni presoji, se pravi, se moramo zanesti na svoje znanje, na svoje poznavanje področja. Medtem, ko pa pri sistematičnem pregledu pa si mi že prej zastavimo in zapišemo kriterije, po katerih bomo posamezne študije ali vključevali v našo raziskavo ali pa tudi ne. Zakaj, kako ocenjujemo kakovost študij in dokumentov pri klasičnem pregledu spet temelji na presoji raziskovalca, medtem ko pa sistematični pregled pa imamo kontrolni seznam za oceno kakovosti posameznih študij. Analiza in sinteza sta pri klasičnem pregledu opisni, kar pomeni, da sta zdaj dolgovezna, se sliši malo negativno, ampak ni tako mišljeno. Mišljeno je, da ne vidimo že v enem pogledu, moramo iti skozi celotni tekst, da vidimo, da zaznamo vsebino. Medtem ko pa pri sistematičnem pregledu pa sta analiza in sinteza podani tabelarično in pa v obliki kratkih povzetkov in je dejansko je to bolj razvidno skoraj da na prvi pogled. Zdaj, kakšni so razlogi za izvajanje sistematičnega pregleda? Že iz te primerjave sedaj lahko sklepate, da dobimo pri sistematičnem pregledu zelo široko sliko izbranega področja. Pomembno je, da se dajo raziskave vedno znova ponavljati. Velika prednost sistematičnega pregleda je tudi v tem, da vidimo katera področja niso dobro raziskana, se pravi, vidimo vrzeli, ki potem predstavljajo pač možnosti, da na novo raziskujemo kakšne teme. Kakšne so prednosti? Ja, zdaj, če smo mi, bom rekla, stari mački na področju raziskovanja, potem za nas to sploh ni problem. Mi imamo celoten pregled nad snovjo, nad področjem, ki ga obravnavamo. Poznamo, vemo, kaj so o tem pisali drugi avtori, poznamo izsledke drugih raziskovalcev, vemo, da rezultati niso pristranski. Potem morda poznamo tudi ozadje celotnega področja. Če pa smo mi novinci, potem pa je to za nas velik problem. In se nam takoj pojavijo ta vprašanja, kateri ste slišali že v prejšnji prezentaciji. Ampak, če se mi lotimo sistematičnega pregleda, potem pa nam ta proces, vse to skozi posamezne korake, kot boste videli v nadaljevanju, nas skozi vse to vodi in nam to vse prikaže. In na ta način se potem mi tudi sami seznanimo s izsledki drugih avtorjev, dobimo celoten pregled, vidimo vrzeli v naši obravnavani temi, potem zlahka dopolnjujemo in posodabljamo te sezname.
In pa kot produkt, ko smo rekli v definiciji, produkt pa je lahko ali članek ali pa disertacija. Zdaj slabost, če lahko temu tako rečem, pa je ta, da je dejansko zelo časovno potratna. V začetku. V začetku moramo mi v to vložiti ogromno dela, ampak kasneje pa vedno manj, kajti mi potem vse to, kar imamo že zbrano, samo nadgrajujemo. In dejansko je tako, da lahko mi potem tale sistematični pregled, ki smo ga morda začeli sedaj, ko smo začeli pisati doktorsko disertacijo, in če se bomo s to temo ukvarjali skozi ves čas našega raziskovanja, bomo lahko to uporabljali dejansko čez celotno našo kariero. Ja, sedaj pa imam tukaj pripravljen, oziroma na spletu je dostopen, pardon. Na spletu je dostopen vprašalnik CASP. Če odgovorite na vprašanje, na odgovore, na vprašanja tega, če odgovorite na vprašanja tega vprašalnika, boste videli, ali se vam splača delati sistematični pregled ali ne. Zdaj bom to jaz malo, upam, da mi bo uspelo. Ja, upam, da vidite zdaj tale. Vidimo. Vidim, super. Tole bi vas rada opozorila, da tile obrazci tukaj si jih, toplo vam priporočam, da si jih poglejte, zato ker vam tudi pokažejo, povedo, z kakšno metodo naj izberete za svojo raziskavo. Ampak jaz vam bom zaenkrat pokazala samo tale sistematični pregled literature. Tako, vidite, tu imate 10 vprašanj, ki vam pomagajo, ali se odločiti za sistematični pregled ali pa ne. Tako da, to vam ponujemo, da si pogledate. Opla. Pa moram dalje. No. Nekje jo imam, pa je zdaj ne najdem. Zdaj sem se pa malo zgubila, samo malo moram začeti na novo. V redu je bilo prej, Renata. Je bilo, se je videlo? Ja. Tale, se vidi? Zdaj ne. Se vidi zdaj? Zdaj ne. Aha, ok. Te pa moram še enkrat iti. Ja, zdaj pa je. Zdaj pa moramo poiskati samo, evo, samo tale zavihek, tako, zdaj pa smo spet. Na vezi, ne? Ja, dejansko imamo več, v literaturi najdemo več opisov tega procesa, ne? Ampak jaz sem sedaj izbrala tega, ki ga je razvila. Renata, ne slišimo te, mikrofon. O, pardon. Zdaj pa je, ne? Ja. Še enkrat. Dejansko obstaja v literaturi več opisov te metode. Izbrala sem ta opis, ki so ga zasnovali na univerzi v Griffithu v Avstraliji. Zakaj sem izbrala zdaj prav tega? Zato, ker zelo podrobno opisuje posamezne korake. Dejansko so vsi ti vse faze, ki so prva, druga in tretja faza, vse te faze so, jih najdete povsod, ampak niso tako podrobno razdelane. Tukaj pa so podrobno in menim, da če smo novinci na tem področju, potem je boljše, da imamo čim natančnejša navodila, da se lažje lotimo problema. Ampak vse, povsod pa je ta proces opisan v treh fazah, vse te faze pa sledijo istemu cilju, in sicer kategorizirati,
kako vrednotiti in kako kritično analizirati. Tako, v prvi fazi, se pravi, prvi korak je opredelitev teme. Zdaj mi vemo, da moramo za doktorsko disertacijo moramo zagotavljati ustreznost in originalnost. Poleg tega pa moramo vedeti, da se bomo mi s tem ukvarjali zelo dolgo časa in zato si moramo izbrati res takšno temo, ki nas zelo zanima in samo na tak način bo potem skozi vso nalogo čutiti tale raziskovalni naboj in pa inventivnost, ki nas bo vodila potem res od začetka naloge in pa do konca naloge, kajti vemo, da so, da sta prav raziskovalni naboj in inventivnost, da sta najpomembnejša kriterija za uspešno nalogo. Se pravi, to je prvi korak. O vprašanjih se danes že kar je Mateja povedala, kar precej, in sicer vidimo na tej sliki, vidimo, da se z osnovnimi vprašanji ukvarjajo novinci, medtem ko pa strokovnjaki pa se s poglobljenimi vprašanji že ukvarjajo. Moramo pa vedeti, da je ta drugi korak najpomembnejši korak v sistematičnem pregledu, saj se nas dejansko prav vprašanja usmerjajo skozi celotno metodologijo. Sedaj vam bom pa predstavila tale vprašalnik oziroma kriterij PIKOK, ki pa je prenešen iz medicine. Moram povedati, da je bil prvotni namen uporabe sistematičnih pregledov literature, je bil podpirati medicino, ki temelji na dokazih, se pravi evidence-based medicine. Kasneje pa se potem ta metoda prenesla tudi na druga znanstvena področja. Zdaj v tem kriteriju, ki ga vidite pred sabo, je ta PIKOK prenešen na tehnično področje, natančneje v računalniško, sem se zmedla. No, vidite, na tehniško področje lahko rečemo. In kaj je tukaj, naprimer v medicini je objekt raziskovanja, so bolniki, se pravi, če lahko osko jih zastopam, recimo, da so to bolniki s sladkorno boleznijo. Ko pa v sistemskem inženjerstvu, to, kar sem prej pozabila in se opravičujem, v sistemskem inženjerstvu pa je lahko to prenesemo recimo na vlogo zaposlenega, na kategorijo zaposlenega, lahko tudi na celotno področje, medtem ko pa izvedba pomeni v sistemskem inženjerstvu metodologijo, pomeni orodje, pomeni tehnologijo, proceduro, primerjava pa podaja metodologijo za izvedbo, medtem pa rezultati pa so izboljšana produktivnost, zanesljivost, višja kakovost, podobno. Ozadje, v katerem je bila raziskava izvedena, pa je lahko akademsko, industrijsko okolje, lahko so sodelujoči v raziskavi in podobno. Določitev ključnih besed je tretji korak, ki ga sprva izvedete v sodelovanju z mentorjem, ne pa vam lahko pomagamo tudi knjižničarji. Že o tem je kolegica Mateja pred mano nekaj povedala. Rada bi pa dodala, da mnogokrat študente, ko pridejo k nam, nam navedejo, nam dajo nalogo, naslov naloge in od nas pričakujejo, da bomo iz rokava stresli ključne besede za njihove naloge. To ni res in tudi ne more biti, nismo strokovnjaki za vsa področja, pa če tudi bi bili, ne vemo natančno, s čim se bodo oni ukvarjali. Torej, mi vam pa pomagamo poiskati, pokažemo vam pot, kako te ključne besede kljub vsemu najdemo. In sicer načeloma je dovolj, da jih veste samo, recimo, v začetku dve je dovolj, ne smete
pozabiti, da v teh bazah vedno iščemo v angleškem jeziku. Torej, imate dve angleški besedi in ko boste začeli, ko boste odprli prvih nekaj dokumentov, ki se navezujejo na te dve, samo na ti dve ključni besedi, boste iz besedila razbrali, boste videli, spoznali druge ključne besede, spoznali boste sinonime, spoznali boste fraze, spoznali boste kombinacije. Takoj vam bo jasno, kako morate kombinirati. Se pravi, začeti morate z nekaj dokumenti, ki jih se jih malo podrobneje pogledate in potem se vam bodo ključne besede kar same ponujale. Zelo pomembno je, da vedno iščete z testnim iskalnim nizom in pa, da upoštevate zakonitosti iskanja, to pa vam je že prej prav tako povedala Mateja, da vedno obstaja tisti gumbek help, ki ga lahko pritisnete in vam bo pomagal. Zdaj, kje iščemo literaturo? Ne smemo pozabiti, da se ne smemo držati samo specializiranih, ozko specializiranih virov naš zbirk, ampak da iščemo tudi v bazah, ki pokrivajo različna področja. Potem iščemo tudi po e-knjigah, pomagamo vam dalje, tudi knjižničarji, kot sem že prej omenila, pri sistematičnem pregledu literature. Ne smete pozabiti na sivo literaturo, ne smete pozabiti na referenčne vire, se pravi na literaturo, ki je bila citirana že vmes med besedilom. Tukaj imate en takšen primer iskalnega niza, prav za tole magistersko nalogo, ki je spoda navedena, za sistemsko inženirstvo. Vidite, da je kar zakompliciran izraz, da je mnogo kombinacij, ki jih kombinirate med seboj. Zdaj, tu se je mogoče smotrno povedati, kdaj pa z iskanjem prenehamo. Z iskanjem prenehamo takrat, ko se nam začno pojavljati vedno isti naslovi. Takrat vidimo, da lahko z iskanjem zaključimo. Sedaj pa smo pri petem koraku, to so vključitveni in izključitveni kriteriji, po kateri se določamo, literaturo bomo uvrstili in katere ne bomo uvrstili v našo raziskavo. Zelo dobro je prej odpisala Mateja tole metodo KREP in svetujem, da se pri vrednotenju držite tistega. Dejansko pa je tako, da morajo kriteriji da morajo biti znanstvene študije objavljene v akademskem časopisu in revijah, da morajo biti revidirane, da moramo vedeti, ali imajo kakšno omejitev ali ne. Potem dobro je, če poznamo avtorje, ki so pisali o tej temi, ki jo obravnavamo, zato, ker samo tako vemo, ali res prihajajo iz zanesljivega vira ali ne. Potem na tak način tudi lahko vidimo, ali je avtorjevo stališče recimo pristransko. Potem pa rekli smo, da morajo biti te Renata, ne slišimo te? Nekdo je izklopil moj zvok, ja. Sedaj pa me slišite, ne? Je kaj ostalo pri tem slajdu ali bilo prej? Sedaj te slišimo. Ja, dobro. Torej, rekli smo, da morajo biti raziskave ponovljive in da morajo biti vedno sodobne. Se pravi, mi jih moramo posodabljati in pa večkratno jih lahko ponavljamo. To pomeni, da ko iščemo, mi si moramo vse dokumentirati. Moramo si dokumentirati, v kateri bazi smo iskali, se pravi ime elektronskega vira, potem s kakšnim iskalnim nizom smo iskali, potem datum iskanja, kdaj smo iskali, pa časovni interval iskanja. Kaj to pomeni, časovni interval, zakaj je to pomembno? Naprimer, mi smo
nekaterih bazah preiskali vse dokumente, ki se tičejo naših raziskovalnih vprašanj in smo vse pregledali od leta 1995 recimo pa do 2018. Potem pa smo za nekaj časa prenehali z raziskovanjem in sedaj bi pa spet želeli nadaljevati s tem. Se pravi, mi moramo zdaj raziskati samo tiste dve leti, se pravi od 2018 pa do 2020 in dejansko tole našo raziskavo samo nadgradimo s tem. Potem revije, isto moramo zabeležiti naslov revije, časovni interval iskanja, kaj smo iskali, isto je tudi z ostalim naštetim, kaj vidite tukaj na drsnici, s prispevki konferenc, neobjavljenimi študijami, torej z sivo literaturo in pa še z drugimi viri. Zdaj pa ne gre naprej. Sedaj pa smo že pri drugi fazi in sicer pri šestem koraku, kjer sedaj imamo vso to literaturo zbrano. Imamo recimo 30, 50, 100, 500 dokumentov, recimo, če delamo obsežno raziskavo. Sedaj pa moramo mi vse te dokumente nekako urediti. In tako, da si kreiramo neko osebno zbirko podatkov. Za to oblikovanje lahko uporabimo kakršnokoli orodje, s katerim pač najbolje rokujemo, dejansko delujejo zelo dobro tudi Excelove tabele, kjer je vsak dokument predstavlja vrstico, stolpci pa potem predstavljajo, si jih tako nanizate in predstavljajo kategorije in podkategorije. To bom še sedaj v naslednjih korakih podrobneje opisala. Tukaj imate en takšen primer strukture seznama, vidite, da v začetku so bibliografski podatki, potem pa si tukaj sledijo nanizane kategorije. Zdaj, kategorije. Tukaj imam napisano, da bolje preveč, kot pa premalo. Zakaj je to pomembno? Če bi sedaj, na primer, zdaj je pač to najbolj aktualno, če bi sedaj nas zanimala stopnja obolelosti s COVID-19 v Sloveniji in bi začeli to, recimo v Evropi, bom rekla, in bi začeli to podrobno raziskovati, bi so to literaturo prevetrili, pregledali in bi si v eno kolono, v en stolpec vnesli te rezultate. Se pravi, zabeležili bi te študije. Kasneje pa bi ugotovili, da nas ne zanima samo Evropa, ampak nas dejansko zanimajo posamezne države, recimo Slovenija, Avstrija, Italija in Hrvaška in tako dalje. Kaj bi se zgodilo, če bi imeli samo eno kategorijo, Evropo, tako kot sem rekla? Spet bi morali vse te dokumente ponovno pregledati in preleteti, da bi lahko uvrstili v posamezne države. Tako pa, če smo v začetku napravili iz Evrope več podkategorij, se pravi posamezne države, pa jih še vedno lahko strnemo, lahko jih združimo in dobimo eno samo kategorijo. Tako, mislim, da je bilo zdaj, upam, da vam je to jasno, pa verjamem, da vam je. Torej, imamo kategorije, kot sem rekla že prej, bibliografske podatke, karkoli nas pač zanima glede naše raziskave. Lahko gre za geografsko zastopanost, lahko gre za detajle o vrednotenju posameznih študij, za kakšne vrste študij gre, potem kakšne metode so bile uporabljene, njihova vrsta za zanesljivost, ali so kvantitativne, ali so kvalitativne, ali so bile narejene novi opazovanji, kateri so predmeti raziskave, spremenljivke in pa rezultati. To si lahko označujete poljubno, lahko imate pluse, minuse, lahko si označite s številkami, da je potem bolj pregledno v teh tabelah.
Ja, in sedaj smo pa v sedmem, pri sedmem in osmem koraku, kjer v sedmem koraku vnesemo 10% literature in potem s temi 10% vse te naše kategorije testiramo. To pa zato samo 10%, ker se nam bo tako že pokazalo, če nam kaj ne ustreza, oziroma kje bi lahko kategorije mogoče spremenili ali pa podrobneje navedli, lahko jih kje združimo ali videli bomo, da nam, če nam problem, če nam teče proces ali pa ne. Deveti korak je, da vnesemo preostali 90%. V desetem koraku pa potem kreiramo tabele teh povzetkov za končno poročilo. Zdaj, dobro je, če na primer tam ste videli, da je že tudi bil povzetek v tabeli. Dobro je, če si že zraven sami napišemo svoje opombe, ker bomo potem takoj vedeli, zakaj pri tej raziskavi oziroma študiji gre. Ja, sedaj pa je tretja faza, to pa je faza poročanja. Ker smo rekli, da ima sistematični pregled, da ima na koncu neko obliko, se pravi, lahko je članek, lahko je doktorska disertacija. Na desni strani tabele je naveden vrstni red izvajanja in sicer prvo opišemo metode, potem cilje, tu gre za ustno, se pravi, mi pisno napišemo, bomo videli še skozi, še nadalje so potem prikazani rezultati. Se pravi, ustno opišemo metode, napišemo uvod, rezultate, zaključke, potem je diskusija, potem je povzetek in pa reference. Če si to pogledamo podrobneje, se pravi, prvi korak v zadnji fazi, se pravi v fazi poročanja ali pa 11. korak celotne metode je opis metode, kjer pisno opišemo, katere ključne besede smo uporabili, v katerih bazah smo iskali, po kakšnih kriterijih smo dokumente vključevali in izključevali. Potem opišemo kategorije in kako smo dokumente kategorizirali, zakaj smo se za te kategorije odločili in pa sledi analiza in sinteza podatkov. Rezultati naj kvantitativno dokumentirajo naše raziskovanje, se pravi, koliko dokumentov smo uporabili, kdo jih je objavil, katere raziskave so bile uporabljene, katere metode, kaj smo ugotovili in pa kaj manjka. To so potem potencialna področja za nadaljnja raziskovanja. Tu sem ponazorila tak trikotnik, ki vam pokaže, da pri uvodu začnemo najširše opisovati, se pravi, najširše ugotovitve, najbolj splošne ugotovitve in potem postopoma prehajamo do najpodrobnejših in najožjih. Četrti korak je korak diskusije in povzetka in pa 15. korak, ki se dejansko nikoli ne konča, kajti ko bomo še 101. pregledali nalogo, bomo še nam bo vedno kakšna vejica manjkala, pa tudi kakšna beseda bo narobe napisana. Tukaj sem še pripravila en gantogram, ki vam prikazuje, kako aktivnosti potekajo oziroma koliko časa potrebujete, približno koliko časa potrebujete za določeno aktivnost. Zdaj pod dvojko vidite iskanje s ključnimi besedami. Je tukaj so kar trije tedni namenjeni temu, ne? In isto potem tudi kategoriziranju in vrednotenju dokumentov. Tako da morate vedeti, da vam bo iskanje vzelo mnogo časa, da je to ključen moment, da mu morate posvetiti
res zelo dosti časa, da ne smete zdaj ključne besede in iskanje vzeti z levo roko. Tako, sedaj smo pa na koncu moje prezentacije in sem vam na voljo za vprašanja. Hvala lepa. Hvala lepa, gospa Renata Močnik. Kot omenjeno, 14 minutnike imamo še na voljo za vprašanja, ki jih lahko postavite gospe Mateji Pongrac in gospe Renati Močnik. Izvolite. Vljudno vas prosim, da si vklopite vsaj mikrofon, po želji pa seveda tudi kamero in torej postavite vprašanje v živo. Je pa seveda tudi možno, da vaše vprašanje napišete v klepet v srečanje. Za tiste, ki ne poznate preveč programa Microsoft Teams, torej, če želite napisati vaše vprašanje v klepet v srečanju, pritisnete v zgornjem oziroma torej v desnem zgornjem kotu na drugo tipko, kjer piše prikaži pogovor. Pa kar izvolite. No saj morda, če pa se bodo opogumili kasneje, pa lahko tudi na mail nama napišejo, če bodo želeli. Torej tudi ta možnost obstaja. Obstaja, ja. Ja, absolutno, ker je zdaj bilo verjetno toliko informacij, da... Vsega dosti, ja. Ja. Največ vprašanj se bo dejansko pojavilo takrat, ko boste začeli stvari izvajati. Takrat se bo pa res dosti vprašanj in dejansko tudi vedno dobimo mi feedback, bom rekla, šele kasneje, ko se študenti začno ukvarjati s temo, takrat se potem pojavijo vprašanja. Najčešče. Ja. Slišimo se, izvolite. Imate vprašanje v živo? Ja. A Mateja zate je, ja? Ja, vidim vprašanja, dve vprašanja v bistvu na PowerPoint predstavitve oziroma ta vprašalnik krep. Tudi pogovarjali smo se, da bomo te naše materiale, če se lahko tako izrazim, skupaj pregledali in jih tudi objavili, tako da bodo, ja? Ja, gradiva bodo objavljena v prihodnjih dneh, seveda, ko bodo tako kot omenjeno pregledana. In sicer objavljena bodo na portalu Izpopolni um, torej to je tam, kjer ste se prijavili na današnji dogodek, in pa tudi med datotekami, torej na programu Microsoft Teams, torej v ekipi Microsoft Teams med datotekami. Torej na dveh različnih koncih bodo našli gradivo, ampak vljudno prosimo za nekaj dni, kaj ti gradiva bodo torej najprej pregledana in šele potem objavljena. Tukaj še eno vprašanje, ki se navezuje na maile. V tem gradivu bomo mi dali še potem, da naše maile bomo navedli, tako da nas lahko tudi potem po tej poti dostopajo do nas. Lahko pa jaz mogoče tudi na naši spletni strani pokažem, kjer je dostop do vseh teh informacij, saj v bistvu ena drsnica namenjena temu, ampak samo na hitro, če pokažem, v bistvu vidite našo spletno stran, se vidi? Ja. Tukaj pod zavihki storitve je strokovno referenstvo. In potem tukaj vidite res nabor vseh strokovnih referentov oziroma strokovnih sodelavcev skupaj z našimi kontaktnimi podatki in tudi področji, za katera smo zadolženi, tako da bomo zelo veseli vaših povratnih informacij ali pa morebitnih vprašanj. Samo še informacija vezana na listo prisotnosti. Še zmeraj niste vsi, ki ste trenutno prisotni na današnjem dogodku, vpisani na listo prisotnosti, torej nekaj smo jih že. Jaz bom pa v tem trenutku še enkrat prilepil povezavo. V klepetu v srečanju vidite povezavo za tiste, ki še niste vpisani na listo prisotnosti, lahko to še storite v nadaljevanju. Torej, še ponovno, klepet v srečanju vklopite, če pritisnete drugi gumb v zgornji vrstici in kjer piše, torej prikaži pogovor. Jaz mislim, da vprašanje v tem trenutku več ni, tako da se bom obema izvajalkama zahvalil za izvedbo današnjega predavanja. Sedaj bomo naredili
nekaj minutni odmor. Nadaljevali bomo natanko ob 10:45, takrat pa vam bomo predstavili orodja za delo z informacijskimi viri in navajanje virov, torej govorili bomo tudi o navajanju virov s pomočjo EndNote. Hvala lepa še enkrat, torej pa nadaljujemo. Hvala in nasvidenje. Hvala, enako nasvidenje. Ja.